Ko grem iz treninga, sem zelo zadovoljen, ker vedno nekaj drugega. Vedno so neke druge mišične grupe, ki jih delamo, seveda pod vodstvom in nadzorovano. Sem Milko Panikvar, star sem 47 let, prihajam iz okolice Ptuja oziroma iz Gereče vasi. Jaz sem imel težave z hrbtenico, konkretno z križem. Z treningi me navdušil moj sin, Marko. Prihaja domov, otrujen, zmantran in sem ga vprašal, kam hodi na treninge. Pa je rekel, da hodi k enemu Matico. In sem rekel, praši Matico, če lahko jaz pridem na trening. Ne, niti malo pomislil, ko nisem imel, ker že po prvem treningu sem videl, da je to, da so treningi vodeni, vsi gibi, ki so narejeni na treningi, so nadzorovani. Ko me je trener oziroma, ko si me vprašal, kje imam težave, sem ti povedal, kje je hrbtenico in vem, da smo delali prvi 14 dni večino stabilizacijo hrbtenice in se je stanje konkretno izboljšalo. Bolečine v hrbtenici so popustile, sicer ne čisto, občasno se še vedno pojavljajo, seveda od načina treninga, ampak stanje se je bistveno izboljšalo. Ne. Zapomnim si tako, sem že rekel, vsaki trening posebej je poglavje za sebe. Pol pa, če še recimo na treningu nekaj takega narediš, da ne vem, na airbiku narediš rekord, recimo v 4 sekundah rekord telovadnice, je spet neki dosežek. Za mene ogromen dosežek. Ne. Ali pa neki pokazatelj dobrega treninga. Potem tudi, ne vem, mrtvi dvig, 170 kg je za mene tudi ogromen dosežek, ali pa tako si že omenil bench, 130 kg ali 135, tu nekje je bilo, je spet. Ne. Tudi, ne vem, ne samo maksimalna kilaža, tudi ponovitve. Ne. Tudi več ponovitev lahko narediš z določenimi, po določenem obdobju treningu in v bistvu vse je na splošno, vse se izboljša. Ne. Zato, ker se pravim, ni fitness, klasični fitness, pa ne bom delal neke slabe reklame za fitness, ampak ker tudi zagovarjam fitness, normalno vsak človek mora nekaj z nečim se gibati oziroma se z nečim ukvarjati, ampak tu so vaje pod vodstvom trenerja, vedno si v bistvu si spremljan, te popravlja, te opominja na držo, na izvedbo vaj in delaš pravilne vaje, nisi prepuščen sam sebi in tudi trener oziroma ti nam daš vaje, kjer ima posameznik težave. Ne? In tam na tistem delu telesa se mišice ojačajo oziroma tam se daje poudarek. Sicer dobro, vse poudarek je na celem telesu, ampak predvsem se da tam poudarek, kjer ima kdo težavo. Zato je tudi potem napredek toliko bolj viden, ne? Ker če vemo, če nekje ena mišična skupina na telesu peša, ne moreš ostalih izvajati. Ne? In zato je, pravim, da je tu v globalnem vidiku gledano je uspeh v celoti, ne, zagotovljen. Dobro, meni v preteklosti, ko sem hodil v fitness, dobro, bil sem mlajši tudi, šlo se mi je, da bom maksimalne kile dvigoval, ne, kar pa danes ni to moj cilj. Moj cilj je danes, da se dobro počutiš, da imaš več energije, da delaš neke nadzorovane gibe, pa tudi, tako sem rekel, prednost tega je, da so na teh treningih tudi kardio vadbe. Vadbe za kondicijo in delaš in pridobivaš neko splošno pripravljenost, ki seveda pomaga v nadaljevanju tudi za kako lažje premagovanje ovire, pri kakem delu doma, premagovanju stresa in vsega. Na splošno je večja kvaliteta ali pa boljši izkupiček na koncu na treningu kot pa fitness. Tu je pozitivna energija, zelo pomembna. In ta energija tu v tej telovadnici je. Ne? In dosti krat se pohecam, ko vidim te dečke, 23, 24 let stare, jaz jih imenujem črički. In ko vidiš, jaz ne zaostajam za njimi po kvaliteti in kvantiteti izvedbe vaj, je še to neka posebna motivacija.